Lepo pozdravljeni in dobrodošli v tretjem zadnjem delu modula o upravljanju s časom, kjer se bomo pogovarjali o odlašanju. Predvsem o tem, zakaj ljudje tako pogosto odlašamo in kako prekiniti z odlašanjem. Tudi tokrat bom z vami Maruša Goršak, andragoginja, predavateljica in karierna svetovalka na Kadisu. Mnogi so prepričani, da se je vsesplošni pojav odlašanja pričel z dobo interneta in poplavo podatkov, a temu ni tako. Odlašanje namreč poznamo že iz časa antike. Vsem je poznan rek, kar lahko storiš danes, ne prelagaj na jutri. In to je prvi zapisal prav grški poet Hesiod približno 800 let pred našim štetjem. In čeprav pregovor v sebi nosi logično sporočilo, se nas je večina že znašla v situaciji, ko smo odlašali. Kaj torej je odlašanje? Odlašanje je tista razlika v času, ko smo nekaj nameravali storiti, do trenutka, ko smo to končno opravili. Je razlika med namero in dejansko akcijo oziroma dokončanjem. Gre za to, da posameznik torej ve, kaj mora narediti, vendar se ne more pripraviti do tega. V zadnjih 20 letih so psihologi in raziskovalci prišli do ugotovitev, da je odlašanje veliko več kot samo nedolžno prelaganje opravkov na jutri. Gre za nezmožnost samoreguliranja oziroma samokontrole, saj gre za zavestno in prostovoljno odločitev, da bomo nalogo odložili ali zavlečevali z načrtovanim potekom dela in to kljub zavedanju, da bomo na koncu za to plačali določeno ceno. Z psihološkega vidika je odlašanje tako problem samonadzora, ki tistega, ki odlaša, usmerja k vedenjem, ki zagotavljajo kratkoročno olajšanje s tem, da se težki, stresni ali celo dolgočasni nalogi lahko tako izognemo. Podobna situacija s samonadzorom se pojavlja pri ljudeh, ki hujšajo. Predno gre tak človek v restavracijo, se odloči, da ne bo naročil sladice. Ko pa je tam in vidi vabljivo in slastno čokoladno torto, se verjetno ne more upreti skušnjavi. Neizogibno sledijo obžalovanje, občutki krivdi in celo samozaničevanje. To vedenje izvira iz nesorazmerne potrebe po takojšnji zadovoljitvi želje, ki predvlada nad bolj koristno dolgoročno nagrado v obliki boljšega zdravja in lepšega videza. Ti spodrsljaji oziroma trenutki slabosti pri samonadzoru se zgodijo, ker možgani izberejo dejanje, ki ponudi takojšnjo zadovoljitev in izogibanje ciljno usmerjenim dosežkom. Odlašanje je povezano s principom trenutnega ugodja in izogibanja stresa na kratki rok. Lahko bi torej rekli, da je odlašanje vedenje, pri katerem izvajamo bolj prijetne namesto manj prijetnih nalog, oziroma tiste manj nujne namesto bolj nujnih. Tako sicer neizogibne opravke prelagamo in se tako začasno izognemo stresu. Princip užitka je torej eden izmed pogostih dejavnikov odlašanja, saj se želimo izogniti negativnim čustvom, zato prelagamo tiste manj prijetne in stresne naloge. Prelaganje opravka ni odlašanje, če za slednje obstajajo racionalni razlogi za odlog. Sabini in Silver tako menita, da je iracionalnost neločljivo povezana z odlašanjem. V tem smislu zagovarjata, da odlašanje izvajanja nalog, pa če tudi do zadnje minute, v bistvu ni odlašanje, ukolikor obstaja razlog za prepričanje, da bo posameznik nalogo lahko izvedel v tisti zadnji minuti in da je samo ta zadnja minuta dejansko potrebna, da se naloga lahko uspešno izvede. Spet drugi avtori trdijo, da mora biti vedenje videno kot kontraproduktivno, nepotrebno in zavlačevalno, da ga lahko označimo za pravo odlašanje. Tako to, da si vzamemo čas za razmišljanje, ki bo na koncu pripeljalo do razrešitve nekega problema, ali postavljanje prioritet, ki omogoča razporeditev več enako pomembnih nalog, ni pravo odlašanje. Odlašanje se pogosto kaže tudi kot mehanizem za reševanje pritiska ali tesnobe, neugodje ob večjih preizkušnjah, kot sta na primer izpit in nepoznana naloga, predvsem pri tistih malce bolj impulzivnih ljudeh. Prepričanje, da je delo pod pritiskom bolj uspešno, seveda še dodatno spodbuja prelaganje opravkov. Strokovnjaki ugotavljajo tudi, da imajo ljudje, ki pogosto odlašajo, izklopljen tako imenovan program učenja iz napak. Ljudje, ki nimajo težav z odlašanjem, se namreč običajno učijo iz napak in ocenijo nastalo situacijo in posledice, ter tako ugotovijo, katere strategije oziroma pristopi k reševanju problema so ustrezni. Pri posameznikih, ki pogosto odlašajo, pa je ta tako imenovani feedback program izklopljen in negativne posledice odlašanja jih ne prisilijo, da bi v prihodnje delovali drugače. Tipična izjava kroničnega odlaševalca bi tako lahko bila: pa sem saj naredil, preden je bilo še slabš, kot je že bilo. Za razliko od ljudi, ki se učijo iz napak, ki razmišljajo nekako v tem smislu.
Zakaj nisem že prej tega naredil, da bi se izognil temu in temu? Odlašanje se pogosteje povezuje s pomanjkanjem občutka samozaupanja, samoučinkovitosti oziroma naučene nemoči ali z negativnimi občutki do naloge. Negativna prepričanja so namreč naš največji sovražnik. Kadar smo na primer prepričani, da neke naloge ne bomo dobro opravili, je vprašanje, če se je bomo sploh lotili. Zelo verjetno pa je, da bomo začetkom odlašali. Tudi ukolikor se nam naloga zdi zoprna ali nesmiselna, se je bomo verjetno lotili z zamudo in odporom. Impulzivni posamezniki so v situacijah, ko občutijo določeno mero anksioznosti, še bolj podvrženi k odlašanju. Strokovnjaki se strinjajo, da vsi ljudje včasih odlašamo oziroma prelagamo stvari na tisti bolj ugoden čas. A približno 20% ljudi se srečuje s kroničnim odlašanjem, ki jim onemogoča normalno funkcioniranje v življenju. Vsi se kdaj srečamo s situacijo, ko ne bi opravili več stvari in takrat bodo določene naloge enostavno morale počakati. A ljudje, ki kronično odlašajo, morda končajo 2 nalogi od 10, nato na novo napišejo seznam nalog, ga še malo preuredijo, nato naredijo še elektronsko verzijo seznama in tako naprej. Temu rečemo kronično odlašanje. Pri pravem odlašanju je ključna stvar, da ni napredka, ni zaključka, ker naloga ni opravljena ali pa nalogo pa samo tako dolgo, da zaradi tega že čutimo negativne posledice. Dolgoročno odlašanje tako lahko vodi do stresa, občutka krivde in krize, resne izgube osebne produktivnosti, kot tudi do socialnega neodobravanja zaradi pomanjkanja odgovornosti in neizvrševanja obvez. Po drugi strani pa je odlašanje lahko koristen način ugotavljanja, kaj je za nas osebno pomembno, saj redko odlašamo pri tistih nalogah, ki jim pripisujemo veliko vrednost in smisel. Potrjena je tudi povezava med odlašanjem, nižjimi ocenami, višjim nivojem stresa in splošnim slabim počutjem pri študentih. Ena od raziskav, ki sta jo leta 1997 naredila Fellow and Fellow, je pokazala, kako odlašanje vpliva na njihove akademske uspehe, torej ocene, nivo stresa ter splošno počutje. Kar sta ugotovila je, da so študentje, ki so pogosteje odlašali, poročali o višjem nivoju stresa in slabega počutja. Imeli so tudi višje ocene. Torej svojega dela niso zgolj opravili kasneje v zadnjem hipu ali celo zamudo, temveč je odlašanje negativno vplivalo tudi na kakovost njihovega dela in splošnega počutja. Odlašanje običajno prekini zgolj grožnja časovnega roka, ki v nas prebudi tako imenovano panično pošast, trdi Tim Urban, avtor bloga Wait but Why, ki si ga lahko ogledate nekoliko kasneje. Pravi, da paniko povzroča stres, na katerega se telo odzove s povečanjem adrenalina, zaradi česar na kratki rok morda lahko opravimo veliko dela naenkrat, celo premikamo gore. Na dolgi rok pa se ljudje, ki kronično odlašajo, srečujejo z občutki krivde in nezadovoljstva. Kaj pa delovne in življenjske situacije, pri katerih roka nimamo? Morda, ker smo si cilje postavili sami, ali ker je bilo navodilo v smislu, to je treba narediti, nič pa ni bilo omenjeno kdaj, kot na primer, naredi bazo potencialnih delodajalcev ali strank z področja logistike. Kaj bomo naredili takrat? Če si sami ne določimo časovnih rokov, se panična pošast ne bo prebudila. Da, postavljanje časovnih omejitev zmanjšuje odlašanje, potrjujejo tudi raziskave, ki pa poudarjajo tudi, da so roki, ki nam jih postavijo drugi ljudje, še bolj učinkoviti. In zopet smo pri ciljih in časovnih omejitvah. Več o pomenu postavljanja časovnih opredelitev, torej dokdaj bomo nekaj naredili, ste že govorili pri tematiki postavljanja ciljev, zato vam predlagam, da si ta posnetek morda pogledate še enkrat. Mi pa si bomo sedaj pogledali, kako sploh vemo, da odlašamo. Odlašamo v bistvu vsakič, kadar se osredotočamo na naloge, ki jih ni na našem seznamu prioritet. Ko dopolnjujemo svoj seznam nalog z manj pomembnimi nalogami oziroma ga dopolnjujemo samo zato, da izgleda daljši. Ko ene in iste papirje znova in znova pregledujemo, analiziramo in tako naprej, namesto da bi že prvi z njimi naredili, kar bi morali. Ko večkrat preberemo ista e-sporočila, a na njih ne odgovorimo, jih ne izbrišemo, z njimi ne naredimo ničesar. Ko vedno najdemo razlog, da zapustimo pisarno, ko začnemo delati na tistih prioritetnih nalogah. Ko pomagamo drugim pri nalogah, ki niso zares pomembne in ki niso del naših nalog. Ko pomembno nalogo priložimo na jutri, a opravimo tisoče manj pomembnih in nujnih obveznosti. Ko se odločimo, da bomo malo počakali, ker bolje delamo pod pritiskom oziroma danes nismo najboljše volje. Če želimo omiliti odlašanje, moramo najprej ugotoviti, zakaj odlašamo,
Kaj je tisto, zaradi česar nalogo raje odložimo, kljub temu, da se globoko v sebi zavedamo, da bomo za to na koncu najverjetneje plačali neko ceno? Strokovnjaki si tukaj niso enotni. Na eni strani prevladuje mnenje, da gre pri odlašanju enostavno za kalkuliranje koristnosti naloge, medtem ko drugi poudarjajo pomen čustev, pri čemer je odlašanje posledica nenaklonjenosti nalogi, kar pomeni, da že ob sami misli na nalogo ne doživljamo tistih občutkov ugodja, ki bi nas spodbudili k začetku. Ne glede na različna mnenja, pa lahko izločimo 5 najpogostejših razlogov za odlašanje. Prvi je, ker nam je naloga enostavno zoprna. Lahko, da smo enostavno slabo organizirani, ali pa se nam zdi naloga preobsežna in neobvladljiva. Lahko smo nagnjeni k perfekcionizmu, ali pa imamo težave z odločanjem. Odlašanje hitro postane zoprna navada, ki jo težko spremenimo. Da bi prenehali s tem, moramo najprej ugotoviti, zakaj odlašamo, ter se na to dalj časa kontinuirano spopadati z razlogi in ustaljenimi navadami. Recepta ni, karkoli vam bo pomagalo, je ok. V nadaljevanju bomo vsakega od razlogov podrobneje preučili, poskušali pa bomo najti tudi strategije, ki vam bodo lahko v pomoč, ko boste poskušali prenehati z odlašanjem. Prvi razlog je torej, da nam je naloga enostavno zoprna. Moramo se zavedati, da vsako delo vsebuje tudi segmente oziroma naloge, ki nam niso najbolj prijetne. In zato je prvi korak, da ugotovimo, zakaj je določena naloga neprijetna. Lahko si postavimo vprašanja, kot so, česa se bojimo, da se bo zgodilo, ali so rezultati naloge tisti, ki se jim izogibamo, ali razumemo, zakaj je ta naloga pomembna, oziroma ali razumemo, kakšne so lahko posledice, če naloge ne opravimo. Strategija, ki se jo lahko poslužite, kadar ugotovite, da je razlog za odlašanje to, da vam je naloga zoprna, neprijetna, je to, da poskušate najti motivacije za dokončanje naloge v tem, da se osredotočite na koristi rezultatov in nalogo sprejmete kot del vaše odgovornosti. Lahko poskušate definirati posledice, ki izhajajo iz neopravljene naloge. Torej, kaj se bo zgodilo, če tega ne storite. Lahko uporabite sodelavce kot nadzornike. To ponavadi užge. Opomnite se, da ste plačani za vaše delo oziroma da je študij vaša služba, pa naj se še tako grozno sliši. Pregovor pojej svojo žabo takoj zjutraj govori ravno o tem. Tisto najbolj zoprno, neprijetno nalogo naredite, končajte takoj zjutraj. Opomnite se, da ni nujno, da si nekaj želite, da to tudi dejansko naredite. Drugi razlog, ki se nam pojavlja pri odlašanju, je, da smo slabo organizirani. Nekateri ljudje so enostavno manj organizirani kot drugi. In slednjim je to lahko tudi izgovor, zakaj nekatere naloge ne opravijo, kot je to potrebno in ko je to potrebno. Tak pač sem, rečejo. Spodaj so namigi, ki kažejo na to, da imate morda tudi vi težave z organizacijo dela. Kadar na vaši mizi vlada vse splošen red, imate ogromen kup papirjev, ki jih še morate izpolniti, potrebujete pa več kot 30 sekund, da najdete določen dokument. Če se vam dogaja, da izgubite številko, mail, kontakt ali kakšen drug podatek, pozabite na sestanek, zamudite roke ali naloge opravljate v zadnjem trenutku, vse to kaže na to, da imate morda težave s slabo organizacijo dela. Kaj lahko storite? Če je problem odlašanja v neorganiziranosti, morate začeti delati na tem. To je jasno. Zavedajte se, da lahko traja nekaj tednov, predno boste uspeli spremeniti nekatere zakoreninjene navade. Kar lahko storite, je še, da sprejmete pravilo, da ne boste zaključili dne, ne da bi pospravili mizo. Lahko se prisilite, da odreagirate na pošto, dokumente oziroma druge papirje, takoj, ko jih prejmete. Tako se boste izognili kopičenju. Načrtujte svoj dan glede na to, katere naloge so najbolj ključne in jih opravite še v istem dnevu ali takoj zjutraj. Uporabite štoparico, da boste ugotovili, koliko časa dejansko porabite za posamezno nalogo. Če morate delati na več nalogah hkrati, si omejite čas za posamezno nalogo. Shranjujte dokumente tako, da jih lahko najde kdorkoli, ki je tudi povezan z vašim delom. Ne zaključite dneva, ne da bi si pripravili plan dela za naslednji dan, ki bo upošteval prednostne naloge. Tretji razlog odlašanja je v tem, da se nam naloga zdi preobsežna ali neobvladljiva. Ne glede na vaše izkušnje in pozicijo se vam lahko zgodi, da se srečate z nalogo, ki se vam enostavno zdi pretežka. Prvi korak k obvladovanju takih situacij je, da ugotovite, zakaj vas mučijo taki občutki, torej v katerem grmu tiči zajec.
Pogosto gre za to, da enostavno nimate vseh virov, kot naprimer, nimate kadra, prostora, financ, lahko da nimate vseh potrebnih informacij ali pa da nimate dovolj časa, ne zaupate sami vase, da vam bo uspelo iz različnih razlogov, nimate ustreznih znanj, izkušenj s podobnimi nalogami ali pa niste prepričani, da imate podporo sodelavcev, tima, nadrejenih. Kaj lahko storite? Ko se vam neka naloga zdi pretežka, preobsežna, neobvladljiva, najprej poskušajte ugotoviti, kaj je razlog za to. Tako boste tudi lažje določili, kaj morate storiti, katere vire morate pridobiti, da boste lahko uspešno opravili nalogo. Pri tem si lahko pomagate še z naslednjimi tehnikami. Nalogo razdrobite na več manjših korakov, ki jih lahko izpolnite v nekem uglednem času. Začnite s tistimi lažjimi nalogami oziroma tistimi, ki so časovno manj obremenjujoče, da boste izkusili tudi občutek uspeha. Obvezno se nagradite, ko boste opravili s katero od manjših nalog. To je dobra motivacija. Prosite sodelavce za mnenje ali pomoč, še posebej, če z neko nalogo, projektom še nimate izkušenj. To je tudi priložnost, da se učite iz napak drugih ter ob tem že predhodno identificirate morebitna ozka grla. Še eden od razlogov odlašanja je, da smo enostavno perfekcionisti. Za perfekcioniste je opraviti nalogo dobro in učinkovito že prvič njihov življenjski moto. Taki posamezniki odlašajo, ker ne verjamejo, da lahko neko nalogo opravijo v skladu z lastnimi visokimi standardi. Če tudi vi čutite, da je to vaš izziv, se lahko vprašate, ali morajo res vsi pogoji biti perfektni, da lahko neko delo opravite dobro. Ali se tudi na delo odpeljete samo, če ste prepričani, da bodo vse luči na semaforjih zelene. Razmislite tudi, kako dobro mora biti neka naloga opravljena. Ali je bolj pomembno, da je opravljena čim hitreje in povprečno, ali morajo biti res doseženi najvišji standardi. Strategija, ki jo lahko uporabite pri tem, je, da se zavedate, da je perfekcionizem običajno osnovan na strahu. Na strahu, da bomo v očeh drugih izpadli slabo oziroma da bomo naredili napako. Spodnji nasveti so vam lahko pomoč pri obvladovanju tega strahu, ki vam preprečuje, da bi se lotili določene naloge. Predno začnete z nalogo, se pogovorite o pričakovanih rezultatih z nadrejenim. Kdaj bo za njih naloga uspešno opravljena? Kakšen naj bo končen rezultat? Perfekcionisti se morate ali moramo naučiti, da tveganja pomenijo tudi priložnost za razvoj, novo znanje. Zavedajte se, da nihče ni popoln. To ne vas ne ovira, ampak spodbudi, da nadgrajujete svoje veščine reševanja problemov. Naučite se tehnik za obvladovanje stresa, ki ga občutite, ko vam stvari ne gredo dobro od rok ali ko jih morate narediti na hitro. Tudi to je del realnosti. Zadnji razlog, zakaj odlašamo, je, da imamo težave z odločanjem. Lahko imate občutek, da nimate pooblastil za odločanje ali pa potrebnih informacij, lahko pa, da se enostavno ne morete odločiti, kateri korak bo najbolj ustrezen. Kaj lahko storite? Če imate težave s sprejemanjem odločitev, si najprej recite, da je odločitev potrebno sprejeti in da je to le še en izgovor za odlašanje. Lahko si pomagate še z naslednjimi namigi. Poslušajte se orodij za določanje prioritet, da boste lažje identificirali najbolj optimalno možnost. V prejšnjem modulu smo predstavili kar nekaj tehnik za postavljanje prioritet, preizkusite jih, da boste ugotovili, katera vam pride najbolj prav. Uporabite skupino kot orodje pri sprejemanju odločitev. Prosite za mnenje drugih, kadar imate res težave izbrati tisto najbolj optimalno možnost. Razmislite, kaj je najboljše, kar se vam lahko zgodi, če se odločite za možnost A, B, C, in kaj je najslabše, kar se vam lahko zgodi, če se odločite za možnost A, B, C. Lahko se vprašate tudi, kaj je najboljše in kaj je najslabše, kar se vam lahko zgodi, če ne naredite ničesar. Zavedajte se, da je važno predvsem, da se premaknete. Odločitve, ki jo sprejmete, ne tehtajte več in ne razmišljate o tem, kaj bi bilo, če bi lahko bilo. Da bi teorijo spravili v prakso, poskusite narediti sledečo vajo in ugotovite, v katerem grmu tiči vaš zajec. Pomislite na vsaj 3 primere, ko ste odlašali in poskusite najti razloge za to. Razmislite tudi, katero od naštetih strategij bi vam lahko pomagale. Svoje izkušnje podelite z ostalimi udeleženci v forumu. Morda se boste kaj novega naučili. Za konec pa še nekaj o tatovih časa. Čas je naš največji zaklad. Zato je smiselno, da ugotovimo, kdo ali kaj nam krade čas in te tatove prepudimo. Sigurno ste se že vsi kdaj znašli v situaciji,
ko ste zjutraj prišli v službo pol ure prej, da bi v miru napisali recimo finančno poročilo. Psihično ste se pripravili na nalogo, ki vam sicer ni ravno pri srcu. Lotili ste se dela, čez 5 minut pa vstopi sodelavec, s katerim se drugače super razumete. Navdušeno vam začne razlagati, kako je preživel vikend. Vljudno mu par minut prisluhnete, nato se opravičite, da imate pred seboj zahtevno nalogo. Sodelavec razume in odide. Končno se lotite pisanja poročila, na kar vam čez približno pol ure tajnica preveže razburjeno stranko. Zopet potrebujete vsaj 10 minut, da situacijo uredite in nato še nadaljnjih 10 minut, da se pomirite in se popolnoma spet posvetite nalogi. Nato dobite e-sporočilo o hitrem sestanku, ki se nato razvleče v uro in pol. Ponovno se lotite pisanja poročila, pri čemer boste spet porabili kar nekaj minut, da se boste spomnili, kje ste ostali. Zazvoni telefon. Privatni telefon. Neprestane motnje in prekinitve terjajo od nas dodatno energijo in zagon, da nadaljujemo delo tam, kjer smo končali. In vsakokrat, kot nalogo ali aktivnost odložimo, gre v nič velik del porabljenega časa. Naša storilnost se zaradi njih znatno zmanjša, saj motnje povzročijo tudi do 30% izgube časa. Kaj lahko torej storimo? Ko govorimo o telefonih, predvsem privatnih telefonih, izklopite glasnost in opozorila za sporočila in prejeto e-pošto. Ko govorimo o e-pošti, izklopite zvočno opozorilo, saj veste, tisti zvok, ki vas vsakič zmoti oziroma prisili, da dvignete pogled, pogledate, kdo vam je poslal sporočilo in ga morda tudi preberete. Če glede na vaše specifike dela to možno, si raje rezervirajte čas za pregled vseh sporočil v določenem delu dneva. Sodelavci, ne glede na to, kako dobro se razumete z njimi, so sodelavci pogosti in veliki tatovi časa. Verjemite mi, iz lastnih izkušenj vem, da iskren in prijazen pogovor pomaga. Dobro pa je tudi, da si določite tihe ure, če je to možno, ali se umaknete v prostor, kjer vas ne bodo motili, kadar opravljate kakšno pomembno delo. Tudi sestanki so lahko največja nočna mora, kar se tiče izgube časa. Če seveda niso organizirani, ne dobite dnevnega reda, če material prejmete šele na začetku ali med sestankom in zato nihče ni pripravljen in se zadeva razvleče. Kar lahko storite je, da prosite tistega, ki sestanek organizira, da vam vnaprej pošlje dnevni red in da dobite material vnaprej. Nadzor. Vseh nalog ne morete in tudi ne rabite opraviti sami. Zato delegirajte, če in ko imate možnost. Spustite vajeti. Tudi ko delegirate, ne izvajate pretiranega nadzora. Če ste neko nalogo predali, potem tudi zaupajte, da bo naloga dobro opravljena. In za konec, naučite se reči ne. Magična beseda, ki jo morda nismo navajeni veliko uporabljati, vsaj ne v delovnem okolju, ampak če uporabljamo asertivno komunikacijo, tudi ne najde svoje mesto. Upam, da ste v sklopu tega modula izvedeli kaj novega. Še več o tej tematiki pa se lahko preberete na spodnjih povezavah. Še posebej toplo vam priporočam ogled TED govora Tima Urbana o tem, kako upravljati z odlašanjem. Zdaj vas čaka še zadnja naloga. In to je, da informacije in tehnike, ki so se vam zdele koristne, spravite v prakso. Veliko uspeha vam želim in hvala za pozornost.